del gasilski vozleri, v 7 tremih odbrzi, ker samo gasi vsak požar in se voz ublešči, dan na dan opet skrito ni, samo vse pogasi. Pelje se po ulici in pozdravlja vse ljudi. Kaj če komu zagori, že gasilec tja hiti, ker samo gasi vsak požar in se voz ublešči, dan na dan opet skrito ni, samo vse pogasi. Napetost je v zraku. Gasilci Petelinje vasi pripravljajo zabavo z ognjemetom v počastitev 50-letnice njihove gasilske postaje. Pozor. Preizkuša mikrofon. Pozor. Pozor. Ne slišite? Nehaj, motiš me. Nehaj, nic. Oprostite, načelnik. 1, 2, 1, 2. 1, 2. Ne dela! Ja, Ne slišite ja, me. načelnik. Potrebujem dobro zvočenje. Zgleda, da sem ga pozabil vključiti. Kar takole drži, Egon. Prinesel bo še nekaj žebljev. Prav samo. Dober. To bo zabava. Nate Spears. Daj to meni. Oprosti samo. No, to so zelo nevarne rakete. Se samo gledam samo. Tale bi pa morala biti naddobra. Medgalaktična eksplozija. Nate? Oprosti samo. Rabim malo češenj, malo rozin in malo orehov. Ja, za nocojšnjo zabavo. Jutro, dami. Papir, prosim. Izvoli. Vidim, da so tvoji alarmi za dim že prispeli. Tudi uporabno dovoljenje imajo. Saj veš, da rešujejo življenja. Ogromno malomarnih ljudi je naokoli. Jaz sama pa ne rabim nobenega dimnega signala. Dimnega detektorja, Ida. In nisem tako prepričan. Preveč vtikačev je v tem prostoru. Preveč vtikačev pa preprosto lahko povzroči požar. Jaz mislim pa, da bom enega kupila za mojo pizzerijo. Veš kaj, danes popoldne ti ga bom montiral. Hvala samo. Bellissimo. Kakšen dober kolač bo za zabavo. Ga bom dala v pečico. Zdaj ga lahko pretrdiš samo. Nič lažjega, samo nekaj vijakov potrebujem. Nič drugega. No, tole porinem malo globje in že je pritrjeno. Samo. Kako pa deluje, stricamo? No, če se začne kaditi, dim povzroči, da se sproži alarm. In ta te obvesti o požaru in ti omogoči, da se rešiš. Saj se ogenj širi zelo hitro. In potem pokličeš gasilce. Tako je, Sara. Dobro si se naučila. Ja, ampak upam, da ne bo hiša nikoli gorela. Ja, najbolje narediš, če to preprečiš. Ne puščaj igrač ob ognju, ker se lahko vnamejo in požar je tu. Ja, in to je zelo nevarno. Ja, res je bila. Ampak tudi ti bi morala paziti na ogenj. Še jaz sem vedel to. Ampak še bolj nevarno je igranje z vžigalicami. Ja, tako je. Ja, samo. No, to niso igrače. In kaj, če se dimni alarm sproži? Ali veste gasilsko geslo? Ne. Pojdi ven, ostani zunaj in nas spravi ven. Ali bi lahko to preizkusili samo? To je dobra ideja. Dobro. Ko bom pritisnil na ta gumb, se bomo delali, da je alarm in šli ven.
Pripravljeni? Ogenj! Požar! Požar! Smo že na varnem. Zunaj smo. In uspraviti jih moramo ven. Poklical bom gasilce. Je že v redu, Jaka. Zdaj se lahko vrneš. O, Piko, zgorel bo. Ne, Sara, nikoli ne pojdi nazaj v hišo ali šolo, ko si enkrat zunaj. Lahko te zajame plamen. Ampak pozabila sem Pika. Tudi, če gre za tvojega najljubšega medvedka. Samu se pa dobro godi. Mirno si? Čas je za čaj. Upam, da ste lačni. Pripravila sem panine, veliko paninov za vas. Spet nekaj dobrega. Sir in pršut, izvrstni sendvički. Bravo, Bela, hvala. Pozor si, brez panike, prosim. Kaj moramo storiti? Hitro ven, pridi Piko. Gasilci, gasilci, gasilci. Pustite. Kaj je tako zanimivega zunaj? Kaj je v pizzeriji? Gori, pizzerija, moja pizzerija. Ne, s pizzerijo je vse v redu, Bela. Ampak mislim, da s torto ni. Gospe, gospodje in otroci, ob tej priložnosti naznanjam, da se proslava o 50. obletnici začenja. Daj živijo gasilci! Nič ne vidim, mami. Ostani za pregrado, gospodič Pirčevnec. Ava, boli me, pust me. Poglej, Belina mucka je. Nega mucka. Moja roza. Belina mucka je, imam jo, imam. Odnesel jo bomo postajo, veš samo. Dobro, Egon, vidiš, Bela, živalce bi morale ostati noter, kadar imamo ognjemet. Bojijo se raket. Ja, mar res ne vem, kako je prišla ven. Si imel ti prste vmes, gasilec Elvis? Ja, no, ne, jaz. Poglej, zapomniti si moraš, da boš naslednjič vedno zaprl škatlo. To sem iskal. Ne v svojem žepu, Elvis. Saj veš to. Tako, gasilec samo, kaj še čakamo? Ogenj! Zelo dobro, načelnik. Raketo lahko spustimo v zrak. No, kje pa je svetilka, da lahko vidimo, kje je kaj? Je že v redu, tukaj imam luč. Nikoli ne prižigaj vžigalice. Zabranjeno vodil. Prosti, pozabil sem. Zakaj je zdaj ta zamuda, no? A sploh ve, kaj dela? Pripravljeni, načelnik? Vedno uporabi vžigalno vrvico. In stopi nazaj. Korak 2. Zdaj pa bo nec. Poceni rakete, predvidevam. Brez veze, Elvis. Mogoče ni prižgana. Gasilec Elvis, pusti raket na primeru. Nikoli se ne vračaj k prižgani raketi. Lahko ti eksplodira naravnost v obraz. Čudovito. Ena. Lej zeleno, šrdečo. Zapomnite si, ognjemet je že zabaven, če pustiš odraslim, da poskrbijo zanj. Zapomnite si to. Ko zasliši zvok siren, šine kako spodboden. Že v gasilski pozdrvi, v 7 tremih odbrzi, ker samo gasi vsak
požar in se vozmu blešči, dan na dan opet skrito ni, samo vse pogasi. Pelje se po ulici in pozdravlja vse ljudi. Kaj če komu zagori, že gasilec tja hiti, ker samo gasi vsak požar in se vozmu blešči, dan na dan opet skrito ni, samo vse pogasi. Vroč julijski dan je. Teniški turnir se je preselil v Vidino trgovino. Daj! Hurra! Kaj gledaš, mami? Tenis? Dolg čas. Ne. Čudovito je. Ta prekrasna trava, šampanjec in jagode. Živijo nej. Živijo nejc, a greš v park igrat nogomet? Ne greš v park. Pojdi in mi naberi nekaj jagod. Ampak, mami. No, pojdite vsi trije. Zdravo, Živijo, Bela. Živijo. Jagode moramo iti nabirati. Jagode, ma so fine. Bom naredila tak jagodni kolač, ko se dela v Italiji. Rada bi malo sladkorja, prosim, gospa Pirc. Kilo sladkorja. Pridite k meni. Vam bom pokazala, kako se naredi perfekten kolač od jagod. Čau, nasvidenje. Da. Aha, si rekel za Petelini poročevalec, da si dobil moje pismo. No ja, mislim, da bi lahko bi me slikal. Ne, 25 let sem že pri gasilcih, ne 5. Več jagod imam kot ti. No, jaz jih imam veliko več kot nejc. Ne bom. To je pa lep paketek samo. Kaj je notri? Vražička, to bo pa pomota. To je načelnikova medalja za dolgoletno delo. Pomota? Ja, seveda, vrniti jo morava. Svečanost je drevi v mestu. Se ne bo težko, ne? Ja, morava tako ali tako zaradi novih cevi. Ne pozabite, da je jutri zvečer 25-letnica mojega službovanja. Čestitamo, načelnik, iz srca. Upam, da boš sledil mojim stopinjam, Elvis, da? Tako. Iti moramo, če ne bomo zamudili avtobus. Jaz ne grem za avtobusom. Zaradi tega, ker ti bo slabo, ne? Ne, peš bom šel. Hej, to je moja žoga. Pa kaj pol? Glej pa Elvis. No, pa smo tu. Živijo. Zdravo, kako sta? Okusne jagode imata. Elvis. In slastne. Našla sta stari izvir. Včasih je bil to izvir želja. A si želel postati gasilec? Seveda. In tudi sem. Torej, če vržeš kovanec in si nekaj zaželiš, se ti to uresniči.
No, poizkusi. Super. Življenjska priložnost. Želim si postati rock zvezda. Ne sme si zaželeti stvari glasno, Elvis. Spet sem ga polomil. Avtobus prihaja. Peva, Sara. Adijo, stric samo. Dio. O, ti otroci. Joj, slabo mi je. Ne. Pa še moja žoga ni. Moram jo dobiti nazaj. Elvis, ko prideva do dvorane, bom zložil cevi, ti pa odnesi medaljo načelniku. Medaljo? Ojo, seveda medaljo. Izvrstna ideja je v moj... Nije več v mojem žepu. Zgubil sem jo. Te že držim. Oprosti za medaljo samo. Zelo nesrečen slučaj, Elvis. Problem pa je v tem, kako jo dobiti do jutri zvečer. Kaj je nesreča z medaljo, gasilec Elvis? Prekrasno. Kako so lepe jagode. Joj, ko ste mi lepe jagode prinesla. Ali mojega nejčka še ni? Ne še gospa Pirc. Ne mi raješ prenese mojo žogo nazaj. Ampak zamudil bo svoj najljubši TV program. To mu ni ravno podobno. Pomagaj, Egon, zaskrbljeni materi. V redu, Ida. Zapeljali se bomo tja, kjer sta ga Sara in Jaka zadnjič videla. Nejc! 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 Kje si? Nejc! Nikoli ne bomo našli mojega bombončka. Ojoj, zavedno je izgubljen. Ojoj. Glas angela v nebesih je. Ne, v vodnjaku želja je. Grne, ki zdaj potrebuje gasilce. Otrok v vodnjaku na Tonetovi farmi. Si prisotni in prisebni načelnik. V redu, ker gremo. Kaj se je pripetilo? Na delo, fantje. Pripravite se za spust. Samo prihaja. Prihaja na pomoč, ljubček moj. Leste vodnjak, fantje. Pripravite se za spuščanje. Sigurno se je kaj zlomil. Tako povežemo čvrsto. Tako, fantje, imate pripravljeno lestev? No, vsak čas bom pri tebi. No, skoraj sem že tu, vidiš. Joj, pomagi samo. Je vse v redu, fant? Samo noga me boli. Takoj bo vse v redu, boš videl. Samo je pri njem, Ida. No, primi se me, dobro se me primi za Te hrbet. že držim. In že greva, vidiš, fant moj. Joj. Egon, Rešen je. sedaj sem si oddahnila. V redu. Hvala, samo. Ujebi, Jaka. Odlično, moja žoga. Naj te objamem. Najpogumnejši fant na svetu. Pusti me, mami. No, drugič pa bodi bolj previden, fant moj. Oprostite, načelnik. No, konec dober, vse dobro. Samo svojo medaljo bi rad imel. Mami, tudi nekaj sem zaslužil. Poglej, koliko denarja je bilo spodaj. Ja, čudovito, pri vseh rdečih brizgalnah. A tu je končala. To ni denar, to je medalja. Medalja našega Si rekel načelnika. medaljo? Ja, to je moje odlikovanje. Odlično, Nejc. Nič lažjega, načelnik. Ta
ljubček. Prav posebna nega za tako dobrega fanta, ki ima ranjeno nogo. Čudovit kos jagodne torte. Jagode? O, ne! Zasliši zvok siren, šine kakor spod voden. Že v gasilski pozdrvi, v 7 odbrzi, ker samo gasi, vsak požar in se vozu blešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Pelje se po ulici in pozdravlja vse ljudi. Kaj če komu zagori, že gasilec tja hiti, ker samo gasi, vsak požar in se voz blešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Ko zasliši zvok siren, šine kakor spod voden. Že v gasilski pozdrvi, v 7 odbrzi, ker samo gasi, vsak požar in se voz blešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Pelje se po ulici in pozdravlja vse ljudi. Kaj če komu zagori, že gasilec tja hiti, ker samo gasi, vsak požar in se voz blešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Gasilec Samo je v svoji izumiteljski kolibi zelo zaposlen. Pozdravljena, Sara Jaka. Živijo Samo. Kaj je to, stric Samo? To je moj model za tekmovanje najboljšega izumitelja v Petelinji dolini. A je to tvoj zum? O, a ta motorna rolka? No ja, bila je, ampak nisem je še čisto izpopolnil. No, poglejte tole. Rad bi vaju spoznal z moč. Moč? Ja, moč, vidiš, motorni organizator in čistilec. Vsi sovražijo pospravljanje in moč lahko to opravi namesto njih. Poglejte, pokazal vam bom, kako deluje. A, čudovito! Sigurno boš zmagal. Nad dober. Moč. Tako mi je všeč. O, toliko pa spet ne. Lej, kaj dela, lej. Moj lizika. Res rdečih brizgaln. Dragi moj, tudi ta potrebuje majhno izboljšavo. Hvala ti, moč. Vse v redu, Sara? Ja, ampak kaj boš naredil z izumom, stric Samo? No, si bom že kaj izmislil. V tretji gre rado. Težko je biti delovna mati. Ne vem, zakaj to delamo. Moj hrbet. Ne vem. Takoj, ko zlikam en kup perila, že nastane drugi. Tam so. Zakaj je vse, kar imam rad na najvišji polici? O, listov. Tako velik fant je moj Nejc. Stopala mu rastejo kar skozi nogavice. Nejc, kaj spet počneš? Jaz, mami, nič. Ti bom že dala nič. Nejc, pirc, takoj dal. Ja, mami. Tele bom vzel. Ne bo več dolgo. Podaj mi, Francoza mi daj. Francoza. Še... Kliče, tukaj so, tukaj. Ja. No, se igrate bolnico, kaj ne? Ne, Ilvis. Stricu Samu pomagava. Sodeloval bo na tekmovanju za najboljšega izumitelja.
Zakaj potem ne izumiš kuharja, ki bo odlično kuhal? No, se ga ne potrebujemo, Elvis. Saj imamo tebe. Hvala. Tralala, no, zdaj pa en bombonček. Motorna rolka. Sposodil si jo bom za en krog, če jo že nihče ne uporablja. Kako gre? Juhu! Enkratno! Fino! Joj, ustavi se, stoj! Joj, padam! Skakajoča klopotača! Hej ti, vrni se! Joj, kako boš eleganten v tej srajci in kravati. Ljubček moj, če je to moj nec? Na pomoč! Neznano bitje iz vesolja se baše z mojim lepim sadjem in zelenjavo. Hej, dolžan si nekaj te paradižnike. Takoj jih prinesi nazaj, slišiš? Takoj, slišiš? Takoj jih prinesi nazaj. No, tvoj avto na daljinsko upravljanje mi je dal idejo, Jaka. Seveda. Samo poglej tole. Vrata, odprite se. Krasen. Samo pa si pa super po gruntu. Luči, prižgite se. Odlično, Samo. S tem boš sigurno zmagal. Sirene, tulite. Joj! Vzmeti. Oj. Manje, tega mi pa ne moreš vzeti. Ma dej dol. Pejdi zdaj, pejdi. Ma kaj? Sej sem ti dala že torto. Mislim, bo naredil, kaj ne? Solato za kosilo in torto za posladek. Joj, gospa Pirc, kadej se zvaška v okna? Moje nove zavese v spalnici. Črne bodo. Joj, bom poklicala gasilce, jaz vem njihovo številko. Kaj boš zdaj naredil, Samo? No, si bom že kaj novega izmislil, boš videl. Kje pa zdaj gori? Oprosti, iti moram. Kdo neki zdaj potrebuje gasilce? Likalna deska v trgovini gospe Pirčeve gori. Si prisotni in prisebni, načelnik. V redu, gremo. Zgleda, da bomo potrebovali maske, načelnik. Točno. Pripravi maske, gasilec Elvis. Kmalu bomo uredili tole, gospa Pirčeva. Samo zidovi bodo ostali ven. Samo brez panike, Ida, sedaj smo mi tukaj. Tako je, Ida, zdaj smo tu. Prvo nadstropje. Tukaj smo. Aha, izključi ga, Elvis, hitro. V redu, Samo. Izključeno. Naj. Ja, ogenj že pojenja. Še malo. In že je pogašeno. Ja, Ida, ne bi smela pustiti likalnika na likalni deski. Tralala. No, in drugič boš prihranila pri pralnem prašku. Živa, mami. Tukaj si, kako sem vesela, da te vidim. Mami, a si videla smetnjak? Ne govori z mano o smetnjakih. Spet prihaja, poglej. O, sveta pomagalka. Joj, kaj pa delaš? Spusti me. Ne bote. Samo pomagaj mi, spusti me. Hej, moje paradižnike si vzel. Joj, pojedel ne moreš vzeti še mojega pizza. Stavil ga bom. Tako. Joj, požaril me bo. No in kako je to prišlo sem, Nec? No, jaz se samo gledal. Au.
Mislim, da sem se zdaj spomnil nekaj zares dobrega. Pes, ki ne dela nobenih težav. Ni ga treba peljati na sprehod in je zdresiran za v hišo. No, poglejta, kako bo funkcionirala. Kakšen izum pa to? Pridi, Fifi. Oprosti, ampak tekmovanje je bilo že prejšnji petek. Prejšnji petek? No, naj pogledam. O, ne! No, mogoče je pa tako bolje. Ko zasliši zvok siren, šine kakor spodboden. Že v gasilski pozdrvi, v 7 tremih odbrzi, ker samo gasi, vsak požar in se vozmu vešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Pelje se po ulici in pozdravlja vse ljudi. Kaj če komu zagori, že gasilec tja hiti, ker samo gasi, vsak požar in se vozmu vešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Ko zasliši zvok siren, šine kakor spodboden. Že v gasilski pozdrvi, v 7 tremih odbrzi, ker samo gasi, vsak požar in se vozmu vešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Pelje se po ulici in pozdravlja vse ljudi. Kaj če komu zagori, že gasilec tja hiti, ker samo gasi, vsak požar in se vozmu vešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Ida Pirc in Bela Lazanja sta danes zelo zaposleni. Kakšna zoprna nadloga to sonce? Grozno se vidi prah. Te rože sem obrisala komaj pred enim tednom. Vem, gospa Pirc, to bo zaradi ozonske luknje. Dobro jutro, gospa Pirc. Skoraj bi padla. Ojoj. V mesto greva zapravljati denar, ki sva ga dobila za rojstni dan. Ta dva sta pa res prismuknjena. Ali ne veste, da je nevarno govoriti z ljudmi na lestvu? Mami! Nejc, Pirc. Če si me hoče spet privoščiti, ti bom tako primazala okrog ušes. Najboljše palačinke so pri nas. Mečem jih v zrak. Samo Jupitra grem malo pogledat. Danes se mi ne zdi preveč v formi. Sej ti boš kmalu poletel samo kot moje palačinke. Tukaj si, gasilec samo. Vaja bo čez pol ure. Vaja, načelnik? Iz mesta nam bodo poslali svoje vozilo, da nam razkažejo novo opremo. Mami, prosim te, vstani, jaz ne znam prodajati, no. O, moja glava, kot da bi bila zelnata. Pomagaj mi, no, da vstanem. Daj. Oprosti, mami, res mi je žal. Ne vem, kdo si. Si pa prijeten fant. Ojej. Torej, fant, kako ti je ime? Bolj natančno, kako je meni ime? Izgubila je spomin. Ime vam je gospa Bela Lazanja. Ne zdaj, gasilec samo. Vozilo iz mesta je pravkar prispelo.
Ali prepoznate te podplate? Gasilka Polona se javlja k dolžnosti, načelnik. Dobro jutro. Ženska pa gasilka. Dobro jutro, gasilka Polona, jaz sem gasilec Samo. Težave? Samo majhno popravilo, nič resnega. Jaz pa sem gasilec Elvis na uslugo. Prav, Elvis. V čem je težava? Ja, to je dobro vprašanje. Najbrž bodo ležaj. Jaz imam vedno težave z ležaj. Mogoče. Poskusi zdaj. No, to je pa druga pesem. Tukaj torej jaz živim. Saj imam kavarno. Tale bo imela pa še težave, kdorkoli že je. Hvala, da namesto mene skrbite za kavo. Kako vam je že ime? Bela. Kakšno naključje, tudi meni. Kako se pa pišete? Malazanja. Vedno bolj čudno. Tudi jaz se pišem lazanja. Pozdravljeni, dami. Ne vem, dve tako čedni dami v enem prostoru. Kako sem srečen mož. Kaj pa je narobe z Ido? Ma nimam pojma, ona misli, da je Bela. Mora iti zdravniki, po moje je zgubila spomin, da ve, ki je. Veš kaj, Bela, jaz jo bom raje peljal v bolnico. Tako, danes bomo vadili reševanje človeka, ki je vkleščen v avtomobil. No, kar začnimo. Akumulator je izključen, načelnik. Tako, prijatelj, nič ne skrbi, to te bo varovalo medtem, ko bomo mi rezali streho, no. Škarje so pripravljene, načelnik. V redu, kar dajmo. Dobro, gasilka Polona. Tole je zelo dobra oprema. Tako, zdaj ga pa izvlecite ven. No, počasi, tako. Tako, ja. Dobro pravljeno, fantje. Vse po Polonini zaslugi. Najlepša hvala, gasilka Polona. V veliko pomoč si nam, gasilcem. Adijo, Elvis. Kako si, Nejc? Mi dva greva v mesto, gre zraven. Prav. Pozdravljeni, sladkorčki moji. Nejc, tvoja mama se danes ne počuti prav dobro in odpeljem na pregled. Tole je fant, ki mi je povedal, kdo sem, ko se nisem mogla spomniti. Joj. Dober dan, gospa. Poglejte, kakšna čedna dama je to v gasilskem avtomobilu. Si lahko predstavljate? Gospod Špacapan, pazite! Samo nekaj ti bom rekla. Čas je že, da se naučiš voziti, Egon Špacapan. Ojej, spomin se ji vrača. Le kdo nas spet kliče? Poseben klic. Avtobus v jarku na mestni cesti. Vsi prisotni in prisebni, načelnik. V redu, gremo.
Najprej preštejte vse potnike. O, mladi mož, pomagaj mi iz tega groznega avtobusa. Brez panike, Ida, vse bo v redu. Ida? Ida? Ja. To sem jaz. Ida. In tebe se spominjam. Lestve, gasilec Samo. Nejc? Nejc? Ja, mami? Mamin ljubček bo vse povedal na poti mami, ne domov. za ušesa, boli. Pozdravljen, Samo. Slišala sem klic in sem mislila, da lahko kako pomagam. Pomožni gasilec Igon Špacpan. To je Polonca. Oj, sem pa mislil. Tudi okoli je bil že čas, da spet vidimo en lep obraz, kot je tvoj. Hvala, Egon. Me veseli. Ko zasliši zvok siren, šine kako spod vode. Že v gasilski pozdrvi, v 7 tremih odbrzi, ker samo gasi, vsak požar in se vozil vešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Pelje se po ulici in pozdravlja vse ljudi. Kaj če komu zagori, že gasilec tja hiti, ker samo gasi, vsak požar in se vozil vešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Ko zasliši zvok siren, šine kakor spod vode. Že v gasilski pozdrvi, v 7 tremih odbrzi, ker samo gasi, vsak požar in se vozil vešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Pelje se po ulici in pozdravlja vse ljudi. Kaj če komu zagori, že gasilec tja hiti, ker samo gasi, vsak požar in se vozil vešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Nejc Pirc je šel ribarit. O, super. Najboljši črvi v celi Petelinji vasi. Pa kolikih imam še pod poslo. O, živjo Roza. Kaj pa ti delaš tukaj, muci? Tukaj je mini pica. Je topla, no jajce. Super, Bela. Obožujem mini pice. Ja, ano, prinesla sem tudi eno mičkano ribico za mojo Rozico. Zdaj bo Nejc Pirc ujel največjo ribo v svoji karieri. Je že prijela. Le odkje prihajajo te pečene ribe, pet greva pogledat. Kakšna požrtija. Aha, jaz pa nisem bil povabljen. Mucica, pridi, glej, kaj ti je spekla Bela. Zdaj bom pa ujel še eno sadno tortico. Ni lepo, ampak koristno pa je. Ose, zginite, nič vas nisem vabil, bežte stran. Bežte. Poglej, Nejc je. Mamma mia, poglejte, otroka so napadle. Zginite stran, trapaste. Pa kaj ste se name spravile, bežte stran. Bežte. Kolač, spust, ne ga hočem, ne pa tebe. Hotel sem ga pojest. Naj vam bo.
Nejc, kje si? Ma kam si padel, kam si zginil? Viva! Nejc! Kje si? Poglej, luknja v tleh. Poslušaj. Tu spodaj je. Bela, Nejc je padel v to luknjo. Mama mia, ma tukaj spodaj je zapuščen rudnik, ma vatruk. Raj bom poklical gasilca. Dej, Jaka, hitro. Joj, grozno. Nikoli več ne bom najdel poti od tod. Kdo kliče gasilce? O, otrok v rudniškem jašku, blizu Petelinje farme. Vsi prisotni in prisebni, načelnik. Dobro, fanti, gremo. Blizu smo, načelnik. Samo, tam je Jaka. Sem pridite! Nič več ne odgovarja, kaj če je že prepozno. Ma pomahite, gasilci, pomahite. Na delo, fantje. Gasilec samo pripravi merilec plina. Tako, takole. Zrak tam spodaj ni preveč zdrav. Načelnik, visoka stopnja strupenega plina. Pripravite maske in dihalne aparate. Takoj, načelnik. Pripravljeni? En tak padec me že ne bo premagal. Bom že prišel ven na nek način. Je tvoja oprema pripravljena, gasilec samo? Da, načelnik. Pazi, spuščam te. Gasilec samo načelniku Albertu. Dosegel sem tla. Tako odvezal sem vrv in sem na trdnih tleh. Sprejeto, gasilec samo. Gasilec Elvis, zdaj si ti na vrsti. Spodrsnilo mi je. Zdaj ni čas za šale, Elvis. Ohraniti je treba mirno kri. Ne vidim ga, načelnik. Spuščava se po jašku. Pazita, kisika imata samo še za 20 minut. Končano. Zdi se mi, da nekdo prihaja. Na pomoč! Si slišal? Prihajava, Nejc! Prihajava! Oprosti samo. Previdno, Elvis. Ne potrebujemo še enega Ti si poškodovanca. samo. No, ne skrbi, Nejc, kmalu boš zunaj, na varnem. Tako, fant, nadeni si tole. Takoj se boš počutil bolje. Spusti kisik, Elvis. Spusti kisik. Našla sva Nejca, načelnik. Vse je v redu. Zdaj se bomo vrnili. Stop. Dobro opravljeno, gasilec samo. Končano. Izvrstno, rešenje. Ma ni boljšega, kot je srečen konec. Kaj je to? Gasilec samo kliče načelnika Alberta. Jašek se ruši. V težavah smo. Stop. Odmakni se, Nejc.
nikoli več ven. Gasilec samo načelniku Albertu. Prosim za navodila. Stop! Kličem načelnika Alberta. Oglasite se, prosim, stop! Ni odgovora. Radio ne deluje. Zdaj smo sami. In kisika imamo samo še za 5 minut. Pa to je Roza. Ja, Roza, kako si pa ti prišla sem noter? Prepričan sem, da ne tako kot mi. To pomeni, obstajati mora še kakšen izhod. Pojdimo, fantje! In tako nas je pripeljala iz podzemne ječe. Mutica moja, krazica, kot te imam jaz rada. A je z nejcem vse v redu? Seveda je. Je pa res srčkan fant, moj nejc. Kaj si že hotel povedati, dragi? Hvala, Jaka, da si poklical gasilce. Hvala, gasilec Samo, da si me našel. In zate, Roza, ribico, ker si nam pokazala pot ven. Veš, Bela, Rozo bi lahko vzeli za pomožno gasilko. Ko zasliši zvok siren, šine kakor spod voden. Že v gasilski pozdrvi, v 7 trenih odbrzi, ker samo gasi, vsak požar in se vozlu blešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Vsak požar in se vozlu blešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Ko zasliši zvok siren, šine kakor spod voden. Že v gasilski pozdrvi, v 7 trenih odbrzi, ker samo gasi, vsak požar in se vozlu blešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Pelje se po ulici in pozdravlja vse ljudi. Kaj če komu zagori, že gasilec tja hiti, ker samo gasi, vsak požar in se vozlu blešči, dan na dan topad skrito ni, samo vse pogasi. Včeraj sta Sara in Jaka praznovala rojstni dan in zato jo danes stric Samo pelje na kopanje. Tole letalo je super. Vesel sem, da sem prosil zanj. Moje je prav toliko kot tvoje. Hvala, da si mi posodila kuharsko knjigo Polonca. Zelenjavni zrezki ti bodo všeč. Stricamo! Zdravo, stricamo. Zdravo, Polona. Joj, pravkar sem vam hotel telefonirati. Popoldne moram na delo. Načelnik Albert je bolan. Hudo gripo ima, hudo. Lahko bi šla z menoj, ampak prosta sem samo 1 uro. Pojdimo na sprehod v park. Prav. Ja, stricamo, vidimo se kasneje. Seveda, lepo se imejte. To je družinska zapuščina, kaj nadalje bo gospa Pirc, mama mija. Danes pa res delajo čudeže s steklom, a ne? Pozdravljeni, dami. Joj, kar 2 lepotici vidim. Imam pa res srečo. Ti si pa za šali? Skodelico čaja bi prosil, draga moja.
za bogove. Veš, imaš diamant velik kot kocka sladkorja, da se nisi morda zaročila. Ne govori o neumnosti, ta prstan je podedovala. Mama, nekdo je v trgovini. Povej mu, da imam med kosilom zaprto. Inšpektor je. Oprostite mi. Nejc, takoj pridi nazaj. Izvoli, to je zate tukaj. Pridi, draga moja, da si še malo gledava ta tvoj kamen. Vela. Vela, kje pa je? Mamma mia, se ga ni zginil. Si ga imela še, ko si pomivala skodelice. Kako, kam je šel? Kaj če je v lijaki, čakaj da pogledam. Niga, je zginil, pomahi mi. Verjetno je v cevi. Prvo skozi mojo roko bo poskusil od spodaj, veš? Počakaj, bom poskusila jaz, a? Mora bi biti Kaj lahko, tale, čakaj, ti bom pomagala, dej, no. Te bom jaz. Čakaj, kaj je zdaj? Aha, takole. Edo, ne moram je zvleči ven. Pripravljeno na vzlet? Mislim, da sva. Letamo pripravljeno. Že leti! Super! Čudovito! Kakšni lupingi! Kakšno super letalo. Lahko še jaz poskusim? Joj, Nec, ti ga boš sigurno polomil. Se teče kot Soča. Kaj lahko storim? Spomnil sem se, kje je glavni ventil, Bela? Mislim, da je... ne vem, da spomnim se, jaz sem pozabila, pa prav vse. Naredi že kaj, Bela. Medtem pa bom jaz poklical pomoč, dejno. Veliki Nec, gospodar neba! Umik, proti nam gre! Na tla, otroci! Ne skrbite! Ojoj! Jaz kar grem! Pazi, padlo bo! O, ti Nec. Ne deluje! Daljinc je pokvarjen! Egon, pomagi, jaz ne moram roke dati ven. Joj, pri Beli je poplava. Že v redu, umaknite se Sarenjaka. Kakšna poplava. Mamma mia. Poiščite govorilnico in pokličite gasilce. Jaz pa grem v avto iskat prenosno črpalko. Gre, da pokličeva gasilce. Halo, želite, prosim? S kom vas lahko zvežem? Z gasilsko postajo, prosim. Ne pusti, da mi poplavi celo kavarno. Bela, kje je glavni ventil? Joj, se ne spomnim. Lahko bi bil pod stopnicami. Ja, zdaj pa vem. Ja, pod stopnicami, tam poglej. Kakšni možgani. Gasilec Egon, tvojo pomoč potrebujem pri črpanju vode. Seveda, Polona, hočem reči gasilka Polona. Aha, poplava v Belini kavarni. Vsi prisotni in prisebni, gasilec Elvis. Ja, gasilec Samo, greva. Pozabila je zapreti pipo, ne? Ti Italijani so pa res preveč čustveni. Bela, ti si ponavadi za točilno mizo, ne pa na njej. Tako se mi je zataknila roka, pomagite mi, prosim. Vse je pod kontrolo.
Imaš pozdravljen pravi Samo. srečo, da je prišla polonca. Tako, gasilec Elvis, zdaj pa osvobodiva Belo. Tako. Samo roko si zmoči s tem. Poglej, Bela, zdaj pa malo zavrti. Vidiš, kaj se zgodi. Moja rokca ven je šla, rešena sem. Ma hvala, Samo, junak moj. Kako dober čaj, Bela. Še malo sladkorja, pa bo. No, poglejte, kaj sem našel za hišo. Super! Naš Nejc je hotel malo preoblikovati letalo, kaj ne, ampak mislim, da se ga bo dalo kmalu popraviti. In tole čokoladno tortico sem naredila za moje rešitelje. Hvala še enkrat. Je že v redu, Bela. Egon, je s tabo vse v redu? Nikoli. Mama mia, ma to je moj diamantni prsten. Po napačni pipi je šel notri. Ja, verjetno je bil v sladkorju, Bela. Vseeno pa na tvojem prstu izgleda res čedno. Ko zasliši zvok siren, šine kakor spod voden. Že v gasilski pozdrvi, v 7 trenih odbrzi. Samo gasi, vsak požar in se vozmu blešči, dan na dan ropad skrito ni, samo vse pogasi. Pelje se po ulici in pozdravlja vse ljudi. Kaj če komu zagori, že gasilec tja hiti, ker samo gasi, vsak požar in se bo